Zdravo, prosim, če se usedete dol za par minut. Imamo resno težavo, o kateri se moramo pogovoriti. Selitev od doma za večino mladih predstavlja prve korake na poti k samostojnemu življenju in se v družbi obravnava kot pomemben mejnik pri prehodu v odraslost. Nažalost pa se ta mejnik iz leta v leto postavlja vedno višje, kar posledično potiska popolno samostojnost mlajših generacij izven njihovega dosega. Stanovanjska problematika je nasplošno postal velik izziv v Sloveniji, a najbolj izrazito se kaže prav med mladimi. Mladi so tisti, ki se najpogosteje srečujejo z iskanjem tiste prave namestitve. Naj gre to za študentski dom, zasebno majhno stanovanje ali delitev stanovanja z večjimi ljudmi. A težava ne tiči v izbiri stanovanj, temveč v kvaliteti in ceni le-teh. Najemnine pa so postale tako visoke, da si jih mladi po večini ne morejo privoščiti. Pogosto pa je vprašljiva tudi ustreznost bivalnega prostora. Podatki prikazujejo neto mesečno plačo povprečnega državljana ter delež, ki ga mora posameznik odšteti za mesečno najemnino glede na Eurostatove podatke analiz povprečnih cen nepremičninskih agencij. Povprečen Slovenec je v letu 2016 porabil dobrih 52% mesečne plače za najem enosobnega stanovanja, medtem ko je za dvosobno stanovanje odštel vrtoglavih 88,5% mesečnega dohodka. V primerjavi je denimo povprečen prebivalec Nemčije ali Norveške porabil manj kot 40% za enosobno in manj kot 50% mesečnega dohodka za dvosobno stanovanje, kar je približno 40% manj kot v Sloveniji. V lanskem letu pa so se okoliščine še nekoliko spremenile. Kljub splošnemu dvigu povprečne mesečne plače se je stanovanjska situacija v Sloveniji poslabšala. V primerjavi z letom 2016 so najemnine enosobnega stanovanja narasle za 8,5% glede na plačo, ter so tako znašale nekaj več kot 60%. Za dvosobno stanovanje pa je bilo potrebno odšteti kar dobrih 89% mesečnega dohodka. Sicer so najemnine narasle tudi v Nemčiji in na Norveškem, a le za dober odstotek v primeru enosobnih in dobra 2% v primeru dvosobnih stanovanj, kar je še vedno precej manj kot v Sloveniji. Zdravo. Pozdravljena. Se nam lahko na kratko predstaviš? Moje ime je Anja, trenutno sem študentka na podiplomskem študiju Fakultete za upravo, obiskujem pa prvi letnik programa Management v upravi. Kje pa živiš v času študija? Trenutno sem v študentskem domu na Kardeljevi ploščadi. Si mogoče seznanjena z bivanjem v stanovanju? Si kdaj živela v času študija v stanovanju? Kljub temu, da zdaj že 4 leta živim v študentskem domu, sem prvi letnik preživela v stanovanju na Celovški cesti. Kako pa to, da si se odločila potem za bivanje v študentskem domu? Predvsem je bil razlog finance. Stanovanja v Ljubljani so izredno draga, zato potem je bila najoptimalnejša izbira študentski dom. Živjo, sem Katja, zaključujem magistrski študij na Ekonomski fakulteti ter imam 2 otroka. Sem predsednica Kluba študentskih družin Slovenije, kjer si prizadevamo za urejen pravni status ter socialno in ekonomsko varnost družine. S svojo družino živim v apartmaju za družine v študentskem domu v Rožni dolini. Stroške najema krijeva sama s partnerjem, lahko bi plačevala tudi stroške najema zasebnega stanovanja, ampak bi večino najnih prihodkov porabila samo za strošek najema takega stanovanja. Dvomim, da bi bili študenti oziroma mladi takoj, ko se zaposlijo, sposobni v celoti kriti strošek najema stanovanja. Razmerje med plačami in najemninami pa niso edina prepreka do osamosvojitve mladih. Tukaj se pojavlja tudi pomanjkanje kapacitet za študente. Po navedbah Sindikata Mladih Plus na podlagi izvedene ankete ugotovimo, da imajo študentje, ki živijo v najemu, rednih mesečnih stroškov med 400 in 450 evri. To pa ne obsega najema celotnega stanovanja, temveč le nastanitve v sobi zasebnega stanovanja ali v študentskem domu. Mesečni stroški pa v primeru prekarnih delavcev znašajo več kot 700 evrov, kar je nadpovprečno stopnjo minimalnega mesečnega dohodka. Število vpisov v terciarno izobraževanje v zadnjih letih sicer upada, a hkrati upadajo tudi prosta mesta v študentskih domovih. V študijskem letu 2015-2016 je bilo vpisanih vsega skupaj slabih 81.000 študentov, od tega jih je bilo dobrih 65.000 v redni in nekaj več kot 15.000 v izredni študij.
Kapacitete študentskih domov so v takratnem študijskem letu vsega skupaj zajemale 11.329 prostih mest, kar je predstavljalo le 14% mest glede na celotno število udeleženih v terciarno izobraževanje. Študente, ki so poslali prošnjo za sprejem v študentski dom, razvrstijo na prednostne seznama po točkovalnem sistemu, ki je določen s pravilnikom o subvencioniranem bivanju študentov. Za posamezno postavko se določi število točk, nato pa se dobljene točke sešteje. Najprej so sprejeti tisti z največ točkami. Omenjeni segmenti pa so učna oziroma študijska uspešnost, izjemen uspeh in obštudijske dejavnosti, materialni položaj, oddaljenost stalnega prebivališča od kraja študija ter posebne socialne in zdravstvene razmere in druge izjemne okoliščine. Menim, da so na podlagi tega v študentski dom zagotovo sprejeti najbolj finančno občutljivi študenti. Res pa je, da je premalo stanovanj na trgu, obenem pa je zelo visok strošek najema, na podlagi česar se lahko tudi dobra situirana družina oziroma študent znajde v finančni stiski. Zdravo, Zdravo, se nam lahko na kratko predstaviš? ja, sem Žan, sem študent fakultete za upravo, drugi letnik, smeri upravljanja javnega sektorja. Kje pa živiš v času študija? V času študija živim v študentskem domu na Kardeljevi. Imaš mogoče kakšne izkušnje z bivanjem v stanovanju v času študija? Ne, nisem še imel nobenih takšnih izkušenj. Kakšno pa ti je življenje v študentskem domu? Si zadovoljen, imaš dovolj zasebnosti? Kot izkušnja mi je zelo všeč, sam študentski dom, ampak glede zasebnosti pa je tega res zelo malo. Sobo si deliš z eno osebo, več ali manj, konstantno. Veš, ko se hočeš učiti, je potem ravno tako s tabo, ker se pač tudi samo mora učiti. Prav tako je pač zelo težko se makneš kam za sebe, da bi lahko res sam sebi posvetil čas, razen da so vakneš izven stanovanja. Menim, da je trenutno težko priti do stanovanja na trgu, saj so cene najema ali nakupa zelo visoke. Situacija pa je otežena tudi zaradi zaostritve ukrepov Banke Slovenije na področju kreditiranja. Če ti ne ustreza deljenje sanitarij in kuhinje z 10 ljudmi, se lahko priseliš v apartma ali pa zaprosiš za samsko sobo. Teh je sicer bolj malo. Kot študentska družina, kjer imamo svoje stanovanje, v študentskem domu pa menim, da imamo dovolj zasebnega prostora. Spravi spalnica, kuhinja, dnevna soba oziroma igralnica in kopalnica. Čeprav Slovenija spada v eno od držav, kjer je zagotovljen precejšen odstotek študentskih stanovanj, statistika še vedno prikazuje zaskrbljujočo situacijo. V lanskem letu pa se je situacija še nekoliko spremenila. Vpis se je od študijskega leta 2015-2016 zmanjšal za skoraj 5000 študentov. Tako sedaj skupno število znaša slabih 76.000 študentov, od katerih jih je le še dobrih 59.000 vpisanih v redni ter slabih 17.000 v izredni študijski program. V tem obdobju pa je upadlo tudi število kapacitet v študentskem domu, in sicer za več kot 1000 prostih mest. Tako jih je na voljo vsega skupaj le še dobrih 10.000, kar predstavlja le še 13% kapacitet, ki so na voljo vsem študentom. Zaenkrat je kapacitet za študente, ki želijo bivati v študentskem domu ter so po zakonu upravičeni do bivanja v študentskem domu, malo premalo. Saj se vsi študenti, ki zaprosijo za bivanje v študentskem domu, ne vselijo v nekem primerno hitrem času v študentski dom. Hkrati pa je poleg zmanjšanih kapacitet študentskih domov nova zakonodaja izpostavila tudi tuje študente, ki jim ne omogoča prednostne obravnave, katera bi jim zagotavljala streho nad glavo v času študija ali prakse. Torej, stanovanjski trg je precej nenadzorovan ter brez pravil. Informacije o pravnih podlagah so težko dostopne ali razumljive, če se ravno ne ukvarja s pravom. Imeti svoj dom je postal privilegij peščice, zato moramo to težavo rešiti skupaj. Naj mladi ne iščejo sreče drugod kot le doma.